Samo vreme, še par ur do starta, bomo uživali. 10. večer bo se sledil in gremo na 2200, da gore bo se verjetno glih prav, no? Upam, da ne bo se zelo, imam vražbo na roče. Vsaka čast organizatorjem so res, da to da letos prvi škole dobro tudi. Nižam polovico, ta del, ko gre po slovenski poti. Znam tudi malo peto, sem še zapogledati. Ful lepi konci. Sem šel prej pogledati na vhod, si torej bila zaklenjena, ampak pa je mrzlo, kar trudno prikazovati, tako da treba kakšno vetro pogledati.